Pozdravljeni, danes imam zelo zanimivega gosta. Moj gost danes je Žiga Kastelic, avtor knjige Ti v moji krvi. Jaz sem to knjigo ravnokar ekspresno prebral in zanimiva, bere se kot kriminalka. Lahko, Žiga, v par stavkih poveste, o čem govori ta knjiga? Lahko. Najprej hvala za povabilo. Knjiga govori o moji skrbi za bolno mamo v njenih zadnjih letih življenja. Če pa majčkeno podaljšam to zgodbo, je to še vedno moja skrb za mamo in pa moje odraščanje skozi njeno težave z odvisnostjo od alkohola in cigaret, boleznimi in pa drugimi težavami, vključno z mojimi odraščajočimi težavami. Tako. Super, hvala. No, jaz sem to knjigo, kakor sem že rekel, ekspresno prebral. In prebral sem jo, danes sem jo prebral, bom rekel, 260-270 strani, v nedeljo sem jo pa prebral 90 strani. No, bral sem jo kot kriminalko. Jaz moram reči, da nisem si mislil, da lahko ljudje odraščajo v, bom rekel, hudih razmerah, kot ste vi, ker jaz sem odraščal čisto drugače, ne. Moram reči hvala svojim staršem. Vi ste imeli pa kar veliko težav, se pravi, že kot 10-leten otrok ste veliko petkov, sobot preživeli v lokalih, kjer so ljudje pili, bom rekel, bili malo glasni. Bi rekel, niti približno se niso tako obnašali, da bi to pozitivno vplivalo na 10 let starega otroka, pa tudi potem 12 in tako naprej. Pač z mamo in očetom ste okoli hodili, petke, sobote, onadva sta pač rada malo ven hodila, ki spila. Lahko kaj več o tem poveste? Ja, seveda, saj moje odraščanje, ko gledam za nazaj, se mi zdi v tem aspektu daleč od pravilnega. Kar je pa odraščanje predvsem v teh nočnem delu, kar je gostiln in tega, bom rekel, da kot otrok ne veš, kaj je prav in kaj ni. In je to bila dejansko edina stvar, ki sem jo jaz poznal. In se mi ni zdela napačna. Tudi zdaj, ko gledam nazaj, je večina dejansko lepih spominov. Je pa res, da to še vedno ni prav in vpliva tudi na druge dele odraščanja. No, lahko poveste mogoče malo več o tem, kako je en tak večer izgledal? Ja, zdaj moja mami je bila zaposlena kot čistilka na ministrstvu v Ljubljani. To je bila popoldanska izmena, ob 9, pol 10 je zaključila z delom, z očetom sva jo pobrala, potem smo šli na Dolenjsko, kjer smo že takrat živeli, ampak smo se prestavili najprej v Ljubljani v enem lokalu, pa v Šentvidu drug lokal, tretji lokal pa tukaj v Trebnjem in pa smo prišli domov. Tako. In to je tudi oče pil? Takrat še. In to je tudi potem v alkoholiziranem stanju vozil? Največkrat, ampak bom pa rekel, da sem imel mogoče dva vidika, kako na mamo je alkohol vplival, mogoče tudi zaradi teže in vseh bolezni veliko močnej. Ja. Oče je bil pa kompakten, tako kot bi rekel, dec. In se ni poznal. Bom rekel, da šele proti koncu osnovne šole sem šele videl, da tudi njega med vožnjo malo zadane. No, jaz mislim, da čeprav pravite, so spomini lepi, ampak jaz mislim, da to pusti neke posledice. Namreč jaz poznam par ljudi zelo dobro, ki so odraščali v gostilni, ki so bili otroci staršev, ki so imeli gostilne in bom rekel, te
ljudje mojih let so mal drugačni in vsi si čist podobni. Bolj glasni so, hitrejš se skregajo, mislijo zmeraj, da imajo vse prav, se zdaj nočem koga obsojati ali karkoli, ampak ne bi rekel, da je to ravno pozitivno. No. Ja, vse. Drugače mislite, da ima v Sloveniji veliko ljudi težave z alkoholom? Ja, že mogoče zaradi osebnega pogleda na to. Se mi zdi tudi pomembno postaviti, kje je tista meja, kaj je problem z alkoholom, kar verjetno ne vsak zase mer. Bom pa rekel, da ja. Kje pa je po vašem mnenju ta mera, da je problem z alkoholom? Je to, če vsak dan 2 piva spiješ, enega, ali jih mora biti 5, ali ko se začneš ganjem? Niti ne vem, kako bi to povedal. Mogoče je od vsakega posameznika majčken odvisen, bom pa rekel, da nekako moje osebno mišljenje. No. Ko se dan zaključi, ko si doma in veš, da ne greš nikamor, lahko kozarček 2 vina, ne. Ko pa to začne vplivati na druge poglede, druge dele življenja, na druge ljudi, takrat je pa definitivno problem. V knjigi pišete, da mami niste zamerili to, ker pač ste nekako vedeli oziroma predvidevali, zakaj je ona do tega prišla, se pravi, da je prekomerno pila alkohol. Namreč njej se v mladosti zgodila ena grozna stvar, še ko je bila najstnica, jo je posilil lasten oče in predvidevate, saj jaz sem tako v knjigi razumel, da je pač to veliko iz tega izvira. Lahko mogoče malo več o tem poveste. Ja, pravzaprav to je bila stvar glede njenega očeta in nje, kar se je zgodilo, stvar, ki mi jo je mami relativno pozno povedala, no, ampak nekako se je takrat zdelo, da mi je vse logično. Naenkrat ratalo in je bilo to. Zdaj vem, tudi zaradi mogoče prebranih knjig, študija in vse, da se ponavadi alkoholizem in odvisnosti začnejo z nekim tragičnim trenutkom v otroštvu in se potem stopnjujejo z nekimi, ampak mogoče tudi okolje vpliva na vse. Ne? Da ji pa nisem zameril pitja in vsega, definitivno sem se kdaj vprašal, zakaj mora glih moja mami piti. Ja. Pa še drug, spet je bil tukaj primerjava očeta mame. Oče je nehal iz danes na jutr, mama tega ni mogla. Tako da je bilo tudi tle. Vedel sem, da nekatere osebe lahko takoj nehajo, druge ne. Nisem je pa obsojil, sploh potem, ko sem že vedel, da dejansko je nima več toliko časa, kakor ga bom lahko imel, oziroma ga imajo drugi. Sem rekel, da bom užival v lepih trenutkih. Koliko je bila stara, ko se je to zgodilo? Zdaj iz njenih 2 pogovorov, ki sem imel glede tega, bi rekel, da tam nekje med 14 pa 17. Vem pa, da preden je spoznala mojega očeta in takrat, kar je tudi on potrdil, kar je meni potrdilo vso zgodbo, je to, da je bil v bistvu njegov cilj, ker da sta se spoznala zelo mlada, ona je bila stara 17 in je rekel, da je bil njegov cilj oziroma želja, da jo čim prej oziroma odmakne od tam in je to. Ker to se potem verjetno ponavljalo, ne? Najverjetneje ne bom, pa to pa je stvar, ki jo ne vem. Tako da. Vaša mama je tudi zamerila svoji mami, ker ji ni stopila v bran. To tudi opisujete v knjigi. Bi mogoče še malo več o tem povedali, kako je bilo to mišljeno. Je mama njena vedela, pa ni nič naredila, ali kako je to bilo? Ja, tukaj bom tudi povedal tako, da kar je mami meni povedala,
je bilo na tak način, kot da on ni kriv. Se pravi, njen mož, oziroma mamin oče, moj dedek, da on ni kriv, da je v stilu, da si je sama nekako to kriva, kar je pa tudi stvar, ki jo lahko pravzaprav pri takih primerih skozi preberemo, da je ponavadi žrtev tista, ki je kriva, čeprav temu ni tako. Zamera do njene mame je pa pravzaprav samo stvar, ki mi jo je mami povedala, ker je tudi moja babica pravzaprav umrla, ko sem bil jaz star 8 let. Tako da sem jaz tudi babico videl v čist drugi luči. Je bila babica tako, kot se zagre. Tako. Zdaj kot osnovnošolc, to pišete v knjigi, ste imeli tudi težave za prekomerno telesno težo. In imeli ste kar veliko preveč kilogramov. Koliko ste jih imeli v 3. razredu, ste rekli, da ste jih imeli? Ja, se pravi čez 100. Vem, da takrat sem bil stehtan v Šentvidu, v centru za zdravljenje bolezni, na 107 kilogramov. Je pa možno, da je bil to dejansko 5. razred in ne 3., tako kot smo se prej pogovarjali. Ampak to večinoma sošolcev je imelo pol manj kilogramov, če imam jaz to malo. 5. razred si še bolj tako, Ja. Dvomim, če sem jih imel več kot 50. Kako je pa to vplivalo na vas, rečemo, so bila to kakšna zbadanja od sošolcev, verjetno tudi pozitivno na samozavest ni vplivalo? Ne, ni definitivno. Zdaj se spominjam za nazaj in mi je bila zelo smešen tudi kakšni vzdevki. Eden od teh, ki sem se ga zdaj spomnil, je bil špeh bomba, če tako povem. Takrat je bilo pa to grozno. Se pravi, si nekdo, ki izstopa ven, zaradi tega nisem mogel toliko športno biti aktiven, se tukaj izgubi delček aktivnosti s sošolci in prijatelji, pa pride puberteta in je spet. Ja, to boli sigurno, še najbrž boli. Mene vem, da je sošolka zbadala, pa ko sem bil zaljubljen v njo, to potem najbolj boli in na splošno, takrat bi vse naredil, da boš frajer, tebe pa zbadajo, tako da to mora biti zelo, zelo grozno po mojem. Ja, definitivno. Bom pa tukaj tudi povedal to, da tisti center, ki sem ga prej omenil za zdravljenje bolezni v Šentvidu pri Stični, to je pravzaprav center, kjer, ko sem bil jaz tam, to je 30, 40, mogoče 150 otrok, vsi ali s prekomerno telesno težo, ali s premalo teže, pa drugimi prebavnimi motnjami. In to je pravzaprav en tak, kjer dojameš, da nisi edini v tej zgodbi, ki se mu to dogaja, in nekako skupaj prebrodaš tisto krizo in bom rekel, da je to tisto, kar je meni pomagalo. Pa je potem verjetno tudi malo lažje vse skupaj, Definitivno. Kaj bi pa rečemo svetovali, imate to izkušnje največ štejejo, kaj bi svetovali zdaj mladim, ki imajo preveliko telesno težo? Ja, jaz bom iz svojih izkušenj, ker sem imel to težavo, da sem shujšal, se zredil, shujšal, spet zredil, pa imam zdaj kakšno kilo več, da je treba najti, mogoče še kot otrok, neko stvar, ki te noro veseli, mogoče tudi v športu. Jaz sem začel teči. Tek mi je takrat pomagal ne samo zaradi kilogramov, ampak to je bil nek trenutek, moj trenutek, ko sem lahko razmišljal o svoje stvari, vse pretehtal in pa so šle kile dejansko počasi dol, da življenje se je počasi začel urejati, tako da je aktivnost, definitivno. No, pa se splača iti na to pot, da shujšaš, ker jaz vidim, da nekateri se tudi kar s tem sprijaznijo. Potem še neke take, da so tisti ljudje z več kilam, srečnejši in taki. To seveda nima nobenih znanstvenih
osnov po mojem, ne, pač ljudje se radi tolažimo. Mislim, svetujete tem mladim, da pristopijo k temu, da shujšajo. Ali se podajo v sodo in pač živijo s tem? Ne, se mi zdi, da lahko že sam se mogoče se zdi majhen korak, ampak da shujšaš, je to neko dokazilo najprej pa potem okolici, da lahko uspeš. Če je to majhen korak, pa se bo poznal tudi nekje drugje, vedel boš, da lahko narediš tudi nekaj drugega, če malo bolj tako kot nek fitness inštruktor povem, da se dejansko da. Tako in da se bo poznal tudi drugod v življenju. V vaši družini ste bili 4 otroci. Poleg vas sta bila to še 2 brata in sestra. En brat, starejši od vas, vi ste najmlajši, je pač tragično umrl, on je bil vaš vzornik, imel je nesrečo, v tem niste v knjigi ravno veliko napisali, pa me mogoče, če vam ni težko, malo poveste, kaj točno se je sploh zgodilo. Pravzaprav najprej je treba povedati, da sta brat in sestra najstarejša in sta 25 let starejša od mene. Potem je bil brat, ki je 13 let starejši od mene, pa jaz seveda. In brat je bil tisti, ki je od njih še imel nekak stik z mano. On je bil v srednji šoli, jaz osnovna šola. In tako, kot mogoče vsak, ki ima starejšega brata, vse boš ponovil za bratom, kar je možno storiti. In dan pred prvim letnikom srednje šole smo takrat zvedeli, da ga je v Ljubljani, v Tivoliju, zbil oziroma povozil vlak. Takrat je bilo to vse, kar sem jaz vedel o tej stvari, pa mi dejansko ni bil pomemben vzrok oziroma razlog, ampak samo dejstvo, da v bistvu ga ni več. In jaz, kot mogoče tudi v knjigi, sicer malo povem o tem, ampak sem izgubil vzornika in tisto osebo, ki sem se zmeraj naslonil na njo, tisto, ki mi je pomagala. In mogoče zato tega malo nisem hotel še enkrat čez. Vaša mama je imela težave z zdravjem že, ko ste bili vi zelo mladi, se pravi čisto otrok, oziroma že prej, če sem prav razumel. Ne so diagnosticirali nekega raka, če sem prav razumel, že preden ste se vi rodili. Tako je. Se pravi, jaz sem rojen leta 96, skoraj 10 let prej, oziroma 4 leta po Dejanu, po mojem bratu, so in neke celice, neke polipe najdem na materničnem vratu. Tako da takrat se je vse to začelo in potem stopnjevalno do konca. Ampak niso pa to bile edine bolezni, imela je še astmo, pa zaradi kajenja še tisto KOPB, se pravi te pljučne bolezni in še 7 drugih stvari. In kako je to na vas vplivalo kot otroka, ko je pač mama bila bolna? Kako je vplivalo name? Bom rekel, da nekako se je prelomil oziroma šlo v neko ozadje. Že to, da sem bil star 13 let, ko sem šel živeti k bratu. Do tistega trenutka se tudi jaz ne spomnim tako vsake podrobnosti, kar se zdravnikov tiče. Tudi ne dojemam čist, oziroma nisem dojemal, kaj je rak, kaj je pravzaprav vse. Se je pa tisto porazgubil, da ko sem bil pri bratu, sem jaz bil vsak vikend oziroma vsak drug vikend pri starših in za tista 2 dni je lahko stisnjena. Pa je bilo vse v redu, ampak sem pa tudi jaz že začel dojemati, da nekaj ne gre, da nekaj ne štima. Takrat sem pa tudi jaz začel malo več o tem.
Stanje je pol prišel tako hud, ne vem, je bilo to sama mamina bolezen ali je bil problem tudi alkohol, da vam je v bistvu socialna služba je prepovedala, da vi živite pri starših, ne? In ste šli potem živeti za koliko let s tem najstarejšim bratom. Ja. Zdaj, jaz sem pri bratu živel 7-8 let, nekaj vmes. Takrat je bil pa pravzaprav zgodba s socialno, smo bili že veliko v stiku zaradi finančnih težav in vsega. Očeta je leta 2008 možganska kap in takrat sem jaz reagiral tako, mogoče tudi, da na prejšnje vprašanje odgovorim, ampak glede očeta, da sem en teden, skoraj 2 tedna v osnovne šole prešprical. Tako da takrat se je potem vklopila socialno delo v šoli, pa so se povezali z Centrom za socialno delo tukaj v Trebnjem. In potem je bilo odločeno, da grem živeti k bratu, kar pa ni bila moja prva želja, ker se tako nismo razumeli. No. Kaj to pomeni, da se niste razumeli? Zakaj so te trenja bila? Pa tudi, kako je potem pri nekomu živeti 7 let, če se ne razumeš, po mojem grozno. Ja, se bom rekel, seveda je tisto, da je moj brat bil, mislim, še vedno je brat, ampak v tistem času je bil pogled ta, da smo se videli ne velikrat, takrat, ko smo se, če sem bil na obisku, mi je ne neprijetno, ampak težko je opisati občutek, ker pravzaprav nekako, kot da ne bi poznal lastnega brata, je pa res, da je bilo med nama 25 let razlike. Njegova hčerka, moja nečakinja je 3 leta starejša od mene. Tako da meni je bilo takrat pravzaprav vseeno, kam grem jaz živeti. Moja izbira takrat je bila Rejniki, pa zdaj, ko gledam nazaj, ne bi bila to dobra odločitev, no. Ampak ne bomo prepustili. Kako ste se pa razumeli s tem svojim nečakom, ki ste bili istih let, oziroma celo oni so bili starejši? Fantastično. A ste se fantastično? Ja. Zakaj je bilo pol tako hudo pri bratu biti? Ja, to je v bistvu nek prepir oziroma nek konflikt, ki sta ga imela mama in brat, kar tudi v knjigi opisujem. Sicer v knjigi moram to dejansko povedati, da v knjigi opisujem njen vidik, njen pogled na to, kako je ona na to reagirala. Vem pa, da verjetno so tudi drugi vidiki, tako kot pri vsaki stvari. In ko si otrok, bo vedno mogoče mama, starš prva, pa bo pa vse ostalo in mogoče sem tudi jaz tako reagiral, da bom na mamini strani. Pa mislite, da se vam bilo treba postaviti na kakšno stran, ali bi lahko nevtralni postali, pa bi rekel, pač jaz imam z bratom tak odnos, ki ga imam, zdaj če ga mama nima dobrega, pa pač ga nima. Ja, definitivno nevtralna stran, no, tudi v knjigi sem res želel opisati, da nekako eno osebnostno rast svojo do teh vidikov in vsega, je pa tanka tista meja, se pravi, če meni noben nič hudega ne naredi, no, v narekovajih, kje je tista meja, če vidim, da nekomu mojemu bližnjemu nekaj hudega dela oziroma kako ta bližnji to dojame. Zdaj, zadnje 3 leta ste pa preživeli, se pravi, skupaj z mamo in očetom na Dolenjskem, in v knjigi ste napisali, da so to 3 najlepša leta vašega življenja, ampak tukaj ste vi najbolj za mamo skrbeli in vemo, kako je skrbeti za bolnega človeka. Mi smo tudi staro mamo imeli doma in je moja mama za nos skrbela in to ni enostaven del, tako da bi se mogoče bralec malo čuti, kako da je bilo vam tako lepo, no, ker iz knjige ne dobiš tega občutka. Ja, res je. Bom nekako tako rekel, da začetek, mogoče konec srednje šole, začetek faksa pri meni, ko se nekako preliva pol v ta zadnja leta, 3, z mamo,
je bilo dejstvo, da sem jaz vedel že zaradi njune starosti, no, ker sta bila oba že čez 60, da nimam več toliko časa z njima, obenem pa nisem nikoli imel toliko časa z njima, ker ali se ne spomnim, ker sem bil otrok, ali nisem bil pri njima in to so bilo v bistvu možnost, da sem jaz ta 3 leta oziroma recimo 5 potem z očetom še z njima in imamo en fantastičen odnos, ene prečudovite spomine in je to definitivno odtehtalo tudi zdaj v spominu za nazaj to skrb in vse tiste skrbi glede bolezni in alkohola in vse. Je najbolj lepi trenutki pa je. Dajva se sedaj pa še majčkeno dotakniti vas, par stvari, vas me zanima. Najprej me zanima, zakaj ste se odločili napisati knjigo? Ja, prav to specifično knjigo, sem se v bistvu lotil napisati majčkeno po vašem nasvetu, majčkeno pa po moji lastni želji. Takrat se mi zdi, da že skoraj 2-3 leta nazaj, sem k vam pristopil z neko drugo knjigo, je bilo pa, da sem mogel nekaj o sebi napisati. In sem povedal o takrat trenutni situaciji in ste rekli, da bi pa ta košček bil tisti, ki bi bil dober. Se spomnim, ja. Čeprav sem to malo pozabil, zdaj sem se pa spomnil. Ja, to. Tako da takrat, jaz sem si pa vzel par mesecev pravzaprav za premislek, če bi to meni ustrezalo. In takrat sem jo napisal. Je pa samo pisanje te knjige že nekako prej nastajalo zaradi smrti brata pred, zdaj že 11 leti, sem takrat začel pisati pravzaprav neke spomine, ki jih imam nanjega. In enako sem pa začel delati z mamo in očetom. In tako da je bila v bistvu knjiga že v nekem koščku, v nekih takih fragmentih majhnih že napisana. Tisti zadnji del knjige, tista zadnja skrb je pa tisti terapevtski učinek. Ampak neko veselje do knjig ste vi že prej imeli, tudi mislim, da je bila teta vas se na to navdušila ali pa od strica žena. Ni nekaj omenjeno v knjigi? Ja, saj v bistvu je od očetovega brata žena. Jaz sem jo kar teta klical, ker mi je bila najbližji. Sva se zmeraj v knjigah pogovarjala, tudi sestra knjige brala, starša oba, tudi brat. V šoli sem rad knjige bral, zato ker se mi je to zdelo kar nek pobeg, nekako, neke fantazije. Katera pa je vaša najljubša knjiga? Moja. No da, poleg vaše. Zdaj veliko spominov in vseh gojim do Hobita od Tolkiena, ampak imam pa par knjig, ki so mogoče dosti različne med sabo, ampak jih nekako v srcu nosim kot najljubše. To so pa od avtorice Janje Vidmar Stvor, to je o odraščanju in vsem, ampak nekako na tak fantazijski pogled. Alkimist od Pavla Coelha, pa še verjetno še veliko knjig, ampak je ni čas. Mislite, da ta vaša knjiga lahko komu pomaga? Moje mnenje je sicer, da vsaka knjiga lahko sigurno marsikaj pomaga ljudem. Jaz tudi mislim, da vse rešitve najdemo v knjigah. Mislim, če imaš neko težavo, greš kupiti knjig v knjižnic, prebereš te knjige, ne bo tista težava zginila, se pa upam trditi, da bo pa zdaj za 30% manj intenzivna. Tako da, kaj vi mislite, komu lahko vaša knjiga pomaga? Nekako pisanju knjige sem mogoče že en delček mislil v to usmeril in sem pravzaprav želel, da bi bila knjiga tako za mlajšo generacijo kot za starejšo, se pravi otroci in starši,
Zato je tudi veliko v mojem odraščanju napisano not, ker v bistvu, pa vem, da sem veliko knjig prebral, ampak nekih resničnih zapisov in zgodb v bistvu iz življenja mlajših ni bilo in da je možnost, da sem to združil z tematiko, ki žal jo bomo, se mi zdi, vsi rabili nekako v tem smislu z boleznijo in vse, bom rekel, da vsem, no. Mogoče se sliši malo klišejsko, ampak vsak lahko nekaj povleče. Definitivno nekomu, ki ima podobne težave, kot ste jih imeli vi, če temu tako rečemo, mu je zagotovo lažje, če prebere nekaj takega, ki vidi, da ni sam, tako kot ste prej rekli, ko ste se zdravili zaradi debelosti, ne, je bilo že tisto veliko, da niste sami, ne. Potem, ko sem jaz to knjigo bral, sem si malo vprašal, če dovolj spoštujem starše, tako da tudi zato je to dobro prebrati, ker včasih to ljudje mogoče pozabimo, tudi ne zavedamo se, da enkrat staršev ne bo več, ne, tako da to je sigurno tudi en zelo, zelo pozitiven vidik, ki ga vidim jaz. No, mislim pa, da bi jo mogel prebrati vsak mislim, da že tam nekje od 14 leta naprej primerno, mogoče celo že prej, pa tudi, ne vem, tudi nekdo, ki je 80 let star ali pa celo 90, bi rekel, da je zanimiva za prebrati, no, tako da. Zdaj, sami ste že omenili, da je to tudi neke vrste samoterapija. Kako je to? Nekako tukaj je v bistvu ta moje mnenje razdeljen. Definitivno je samoterapija, če mogoče malo bolj osebno gledam, sem bil zmeraj oseba, ki nekaj, kar napiše, se boljš počutim oziroma je tisti zlit na papir in je to. Je pa tudi tukaj drug del, se pravi tisto pisanje o stvari, ki se mi je ravnokar zgodila, se pravi izguba mame, je bilo terapevtsko. Tisti drug del, se pravi odkrivanje otroštva za nazaj, pa premišljevanje vsega tega, je pa, bom rekel, da ni bilo zmeri terapevtsko, no? Tako da tisto je bilo večkrat težje odkrivati vse spet nazaj, pa neke flajštre odlepati. Ampak, ja, bom rekel, da v veliki večini je terapevtsko, definitivno. Mislite, da bo ta vaša knjiga koga spodbudila, da bo tudi on napisal knjigo? Upam. Zdaj, če kar vas citiram, ste rekli, da vsak človek ima vse eno zgodbo, tako da jaz verjamem, da... No, to je moje mišljenje, zato sem pa vprašal vas, ker me zanima, če tudi drugi tako mislijo, no? Upam, da, no, ker tukaj se res močno strinjam s tem. Mogoče vsak se ni zastonj tisti, da ne sodi, dokler ne hodiš v tujih čevljih, a ne? Tako da se mi zdi, da bi bilo dobro že za avtorja, da napiše, za drugega, da prebere in se mi zdi, da se empatija s tem široko. No, še eno zanimivo zgodbico ste imeli v knjigi. Meni so tudi všeč take knjige, ki je vaša, se pravi, da je resnična zgodba. Jaz to nekih teh hobitov pa to ne bi mogel brati, oziroma verjetno, če bi eno na silo prebral, bi mi mogoče tudi všeč ratalo, ampak jaz imam že itak ta problem, da nimam časa brati to, kakor bi rad bral, ne, in zmeraj sem pa bral rad neke take življenjske zgodbe, resnične. No, tako da meni je bila všeč tista, ki ste tisto punco imeli, ki ste se potem skregala, pa ona je zanosila, ni pa vam to niti povedala, ampak ste kasneje izvedeli od njene sestre, ko je že splav naredila. Zdaj, v tej zgodbi je zanimivo to, ne, da vi ste imeli tam majčkeno slabše obdobje, majčkeno ste bili, kako bi rekel, tečni, samosvoji
in niste imeli posluha za tisto punco. Kolikor sem jaz bral v knjigi, bi celo rekel, da vam je brez veze na živce šla, no, čeprav jaz nisem tam bil z knjige, tako sklepam, ne. No, ampak meni je zanimivo to, da kako kdaj spustimo kakšno priložnost, zato ker smo malo preveč trmasti, ker imamo malo prevelik ponos, pa samo svoji. Zdaj, kako vi na to gledate, ne? Zdaj, če bi tista punca takrat vi znov stali, bi imeli zdaj že otroka starega par let, vam je žal zaradi tega, ne razmišljate o tem, zdaj imate punco že dalj časa, zdaj, če bi zuno bili, verjetno 100 ne bi bilo, se to je v življenju zmeraj milijon stvari, ne? Ja, saj to je tista, mogoče ne usoda, ampak ko začneš nazaj gledati, so pa neki koraki, ki se jim sledi, pa zgleda kot usoda. Kar je te zgodbe, je bila v bistvu tista, za katero me je bilo nekako najbolj strah, ker je bila zame najbolj osebna, mogoče že zaradi tega, ker popolnoma noben ni vedel o tem. Vedela je z moja zdajšnja punca, moja prijateljica in to, no pa seveda ta punca, ampak žal mi ni niti malo, nismo pa zmeri postavljeni v najboljše trenutke za najboljše odločitve, tako da če bi bilo, kako bi bilo, je pa... Se ne ve človek. Nimam ga pojma. Ja. V knjigi se dostikrat prebere, da ste jezni bili na svojo družino, ne mamo pa očeta, ampak tukaj imam zdaj v mislih brata pa sestro. Kako na to danes gledate? Mislim, ste še jezni, so še kakšne zamere? Meni mogoče malo ni bilo jasno, kako da ste lahko na starejšega brata, ki ste bili 7 let pri njemu, jezni, ker če logično človek pogleda nazaj, on bi tudi rekel lahko, da vas ne sprejme. Ne? On ima svojo družino, svoje probleme, se veste, potem verjetno, mislim, ne poznam njegove žene, ampak tudi ona je verjetno neko besedo imela. Če grdo rečem, bi bilo njemu verjetno lažje brez vas tistih 7 let, kakor pa za vami. Definitivno bi bilo. Kar je pravzaprav zamer do brata in sestre, bom rekel, da so v knjigi napisane, se pravi, tisti moji najnižji trenutki s to zamero in jezo, ker so se zgodili v trenutkih, ko tudi sam nisem bil dobra oseba, no, čisto po pravici povedan, je pa bil ta del, mogoče s sestro ne, ker ne opisujem veliko, se mi je pa zmeri zdel v bistvu odnos, ki ga opisujem v knjigi s starejšim bratom, skoraj toliko pomemben, kot v bistvu odnos z mamo. Mogoče tudi zato, ker sem res tak, ne zagovornik, ampak nekako verjamem v to, da je več vidikov te zgodbe. In jaz vem, da ima svoj vidik zgodbe in tudi vsak bralec bo videl, da bi se marsikomu že ne zmešal, ampak bi že drugače nastopal z mojimi najstniškimi temi idejami in vse, tako da kar je tega, je pravzaprav, bom rekel, da odkar sem šel od njega, je v bistvu to en izjemen odnos, ki ne bo v bistvu vplival nič na njega. Tudi stvari, ki so bile, niso v mojih rokah, da v njih odločam. In enako je v bistvu s sestro. Se mi zdi, da spet, tako kot sem že parkrat povedal, da bom užival v tistem, kar imam, preteklost pa v bistvu ne morem niti spreminjati in nočem, da vpliva na prihodnost. Ja, sem tako je najbolj pametno, jaz sem malo starejši, kot vi, ker bistveno starejši, pa tudi vidim zadnja leta, da pač ene stvari moraš pač pozabiti in
Tako je, saj smo vsi delali neke slabe stvari, ne, potem bi mogli biti itak vsi na vse jezni, ne, ampak pozabiš in to je to, ne. V zadnjem delu knjige tam še posebej opisujete, kako ste skrbeli za mamo. Je bilo kar težko, kakor sem jaz to razvidel, pa me zanima, a ste mogoče kdaj pomislili, da bi vse skupaj pustili pa šli? No, naj še omenim to, da oče pa mama nista tudi z denarjem znala, kakor se tega se bo še dotaknila. Prihajali so rubežniki in vse in vi ste potem mogli denar dajati in tako naprej. Ste kdaj pomislili, zakaj meni tu tega treba, grem jaz, moje življenje živim in to je to. Tukaj bi najprej rekel, da vsake toliko časa se je pojavil tisti, da zakaj glih moja družina, tako zakaj ne moramo biti recimo z močnimi narekovaji normalni, taki kot v filmih ali pa nekaj. Je pa to v bistvu stvar, ki me je pa moj brat naučil, ko sem jaz začel bedarije početi, je rekel, da je kar rata življenje je težko, takrat ne pobegneš, ampak greš naprej in se boriš, tako da to je bilo tisto, kar sem jaz od tistega pogovora, kar je tudi v knjigi opisan, potegnil in se mi zdi, da je to ena stvar, katere se držim in če bi pobegnil, bi kvečem čez neki 30-40 let se mi zdi, da bi me začeli ražirati in tako je pa brez vprašanj. Zdaj v knjigi ste tudi napisali, da ste imeli težave z denarjem. Napisali ste nekako v tem smislu, ne da ga niste imeli, ampak da preprosto z denarjem niste znali. Kaj točno ste to mislili? Mislim, vi ste bili res non-stop v teh finančnih težavah in potem je tisto, kar sem jaz bral, pa kar ste opisovali, rubežnik prišel, celo z varnostnikom, Jaz sem to takoj pomislil, sem rekel, koliko mora to koštati, tisti rubežnik ni zastonj prišel. Tudi varnostnik ste ga na koncu mogli vi plačati, tako da verjetno z nekega računa za 100 evrov, ki ni bil plačen, lahko na koncu 300 evrov prišlo, se pravzaprav jaz, kar je osnovne šole, srednje šole, nisem blestel v matematiki, sem pa videl, kako hitro obresti rastejo pri teh stvareh. Pa stroški tudi nekaj, vse to je pa tisti vidik, vedel sem, da starša mogoče, vem, da obstaja izraz neka finančna neukost, nekaj podobnega, kjer ne znaš razpolagati s financami in vsem, kako predvsem delujejo obroki in take stvari, Se pravi, obrokov je, 24, je treba vseh 24 poravnati, ne 2, pa je pol konc. In se potem to nabere, pol pride kakšna kazen, pa se ne plača, se bo se enkrat pol plačala. V bistvu je bilo bolj na tak princip, da sta živela mogoče v enih 15-letnem obdobju je bilo, da je življenje kot ena denarnica, ki jo je treba takoj strošiti, ampak ne gledati na tisto, kar je pa nujno, se pravi položnice in vse ostalo. Vi upam, da nimate takih težav. Ne, bom pa rekel, da definitivno izučil, bom pa rekel, da si nisem mislil, da bom mogoče jaz tisti, ki bom mogel to popravljati, vsaj ne toliko hitro. Ampak to ni bilo v mojih rokah, je bilo, kaj je bilo. No, mene je vaša knjiga tudi spomnila na to, da se mi zdi tako super sporočilo, da moramo vedeti, da takrat, ko starše imamo, da jih imamo, da jih ne bomo vedno imeli. In tako da to se mi zdi res eno tako fantastično sporočilo, tako da bi rekel, da preberite to knjigo. Tudi bom rekel, da ko jo prebereš, ene stvari drugače razmišljaš, tako da
To knjigo jaz res priporočam. Kaj bi pa še vi za konec povedali? Jaz bi tukaj v bistvu zaključil še pravzaprav z eno tako sladko-kislo zgodbo. No. Na dan, ko sem bil tle pri vas in sem dobil knjigo v roke, je bil v bistvu tudi dan, ko sem zvedel, da ima oče pljučnega raka. Tako da je tudi on v bistvu umrl s koncem marca. Je pa zaradi tega, ker je zelo rad bral knjige in filme gledal in vse kljub starosti, je bil njegov najlepši citat, da ni v naših rokah, koliko časa nam je dano, ampak kaj bomo s tem časom naredili. In tudi sam bom rekel, da moja odločitev je bila biti pri starših najboljša odločitev, ki sem jo sprejel, tako da če ima kdo možnost, kakršnikoli prepiri, verjamem, da se da vse rešiti in starše, prijatelje in bližnje, vse, samo eni so, tako da Se je treba čas za njih vzeti. Definitivno, ja, seveda. Najlepša hvala za tale intervju. Za konec bi jaz še pozval bralce, naj si preberejo to knjigo. Link za naročilo bom dal v opis tega videoposnetka. Tako da jaz, kakor sem povedal, sem jo ekspresno prebral in mi ni žal in tudi lahko rečem, da je to res zelo dobra knjiga. Žiga, še to mogoče, kakšni so odzivi tistih vaših prijateljev, verjetno so nekateri že to knjigo prebrali, kakšni so njihovi odzivi? Odzivi so samo pozitivni. Bom rekel, da nekako sem pričakoval tudi nekaj slabih. Sem ampak mogoče na prste roke slabših odzivov dobil, mogoče tudi od oseb, ki knjigo niso pravilno brali oziroma so samo nekaj izseke ven. Bom rekel, da knjiga ni mišljena interpretiranju, ampak je knjiga, ki se bere z dejstvi in vsem. Drugače so pa odzivi pravzaprav odlični. Moj največji strah je bil, da bi mamo predstavil kot slabo osebo in brata kot slabo osebo, no? Zato ker oba dva in v knjigi in v mojem življenju sta, se mi zdi, da kar se otroštva tiče, največje osebi, ki sta vplivali name. In vsakega pravzaprav vprašam, kako se mu je to zdelo, in vsi povejo, da se jim ne zdi tako, kakor je moj strah, mi pove. In resno, kar je odzival, pravzaprav vsak pozitiven odziv, ki je v bistvu je samo en ogromen plus, da sem vesel, da sem šel v to in da upam, da bo še kaj iz tega. No, jaz lahko trdim, da je res odlična knjiga. Če pa kdo, ki gleda to, je prebral knjigo, naj pa v komentar napiše svoje mnenje, kakršnokoli že je, saj jaz moram reči, slišim tudi, če je kakšna kritika, ampak jaz mislim, da kritik ali jih ne bo, ali bo pa zelo malo. Tako da še enkrat hvala, Žiga. Hvala vam, res iz srca. Prosim.